Pozdravljeni, moje ime je Borut in na vrsti je 20. številka podcasta spletne strani moje-ime.si. Na tej spletni strani lahko najdete imena, vaše ime, opis vašega imena, opis imena vaše partnerke, vaše ljubimke, vašega ljubimca, vaših otrok, vaših staršev. Pejte gor na spletno stran in boste videli, kaj vse lahko dobite na tej spletni strani. Ok, danes bomo imeli eno zanimivo ime, in sicer ime je Nina. Nina. Zakaj sem se za to ime odločil? Zato, ker mi je prispelo to v komentarje na spletni strani moje-ime.si je prispelo tole vprašanje okoli imena Nina. Zdaj, preden začnem s tem, ne vas povabim še na tej spletni strani moje-ime.si. Pogledajte v desno kolono in najdete številko 090. Jaz vas prosim, da si jo vtipkate v vaš telefon, da si jo shranite. Zakaj? Ker nikoli ne veste, kdaj vam bo prišla prav. To je zelo pomembno, da veste. Ok, gremo zdaj mi na ime Nina. Jaz dosti krat povem rad pluse in minuse, tako da kakšni Nini to ne bo všeč, kar bom povedal, kakšni Nini bo zelo všeč, odvisno kakšna je ta Nina. Ampak dajmo začeti, si to bo bolj kratek opis, ampak dobro, da veste. Nina je punca, ki zna zelo dobro manipulirati. Ampak manipulirati iz srca ali pa stimulirati iz srca. Nina je tista, ki bo prišla do nekoga in rekla, poslušaj, daj naredi tako pa tako in ta človek bo to tako tudi naredil. Nina ni tako taka ženska, da bi se kar vrla v neko akcijo in naredila stvari sama, ampak vedno išče variante, da bi drugi namesto nje to stvar naredili. Ali pa da bi s pomočjo drugih to stvar naredila. Zakaj je to dobro, da veste? Zaradi tega, ker kadar boste vi srečali neko Nino, če to zdaj gleda nekdo, ki ni Nina, morate vedeti, ta Nina ne bo nikoli samostojna. Ta Nina se bo vedno na nekoga priklopila. Zdaj, ali kot pijavka, ali kot sodelovka, ali kot kaj drugega. Tle, Nine ne mi zamerite, če kakšna Nina zdaj to posluša, ne se jezit. Res ne se jezit. Če vam ne paše to posluša, dajte prekint in je stvar rešena. Ni treba tega poslušati do konca, res ne. Je pa stvar taka, da Nina, kadar pride Nina v družbo, nikoli ni glavna zvezda večera. Nikoli ni neka huda oseba, ki bo tle zdaj razturila. Ne, Nina vedno deluje kot neke vrste siva eminenca. Vedno nekje zadej. Nina je lepa punca. In Nina, kadar pride, vidi, kako se pogledi moških na njo zgrinjajo. Ne? In vidi to. In ona potem to vedno obrne sebi v korist. Vedno. In ali je to slabo? Sploh ne. Pač tak način delovanja. Nekdo bo prišel do vas in bo bil k en klon in bo skakal okoli vas. Ne. Nina bo prišla in že svojo osebnostjo bo naredila efekt, bo naredila rezultat. In tako da Nini ne bo treba loviti tipov. Tipi bojo lovili Nino. Ne? Ampak fora, kaj se potem zgodi, ne? Kaj se lahko iz vseh teh stvari razvije, je to, da Nina tudi, kadar dobi tipa, dobi takega tipa, in s katerim je bolj na dolgi rok seveda, dobi takega tipa, ki bo za njo marsikaj naredil. Se pravi, v partnerstvu bo bolj delo drugi človek, ne pa Nina. Nina bo tista, ki bo zraven, Nina bo tista, ki bo bolj ukazovala, ki bo bolj imela svoj šarm, svoj nastop, svoj način, a ne? Medtem ko pa tisti človek, ki bo z njo, tisti moški ali pa ženska, ki bo z njo. Veste, tudi ženska je lahko zraven Nine, zaradi tega, ker Nina nikoli ne zapira vrat. Nina vedno pušča odprta vrata, zaradi tega, ker Nina ve, da mora biti človek čim bolj mora biti odprt. Ne? In Nino najdemo tudi med tistimi ljudmi, ki z odprtimi rokami sprejemajo istospolno skupnost. To je dobro, da veste. Naslednja stvar. Nina je zelo dobra pri tem, da teorijo spravi v prakso. Ampak kako to spravi v prakso? Ona vidi eno stvar, da bi jo imela rada narejeno. In ona gre do nekoga in on jo naredi. Saj ona spravlja, ona je ta prevodnik iz gor dol. Ona je samo prevodnik. Ampak tisti, ki je spodi, mora narediti tisti, ki je pod njo, naredi to, kar pride njej ideja z vrha dol. Je pa vseeno tako,
da punca Nina nikoli ne pusti sebi prav do srca. Ne pusti si do srca. Zakaj ne? Zato je, ker si pravi, da če bi ona nekoga spustila prav k sebi v srce, bi videl, kakšna je. Bi videl, da je punca zna in stimulirati in manipulirati. In Nina je tako, zunaj je ena, zunaj v družbi je ena, ne? In ima to njeno karizmo in vse. Kadar je pa doma, je pa druga. Tako da, kadar boste k Nini prišli domov, ne bo imela stvari tako poštimeno, kot vi mislite, da ima poštimeno. Sploh ne. Kar ne pomeni, da ima kupe in kupe stvari, ampak to pomeni samo to, da punca, da tiste ženske, ki se kličejo Nina, ki imajo ime Nina, imajo z nekaj zdrževanjem nekega stanja doma kar probleme. Nine najdemo med puncami, ki imajo ful oblek, ki se znajo ful uštimati, ampak so vedno v nekem trendu. Nimajo doma od A do Ž, oblek, ampak imajo samo, ne vem, samo A, samo B. Ne? Pravi, če je Nina ena dark scena, ima samo dark stvari. In kadar mora iti na kakšno poroko, izbira lahko samo med dark stvarmi. Tiste Nine, ki so tako malo bolj fashion, ki so malo bolj, bom rekel temu, malo bolj tako, pač odvisno, kakšen stil fura Nina in ona potem v tist mu je 100%, ne? Kar se oblek tiče. Ne? Naslednja stvar, Nina ima dva otroka. Oba otroka se vežeta na njo, ne na partnerja. Tako da lahko je, ne vem kakšno ime ima partner, ampak vežejo se na njo, ne na partnerja. Zakaj? Ker ima Nina tako karizmo. Nine imajo karizmo. Če vi mislite, da boste lahko Nino premagali v karizmi, oziroma v ne vem čemu, odgovor ne bo šlo. Ne bo šlo, ker je Nina tista, ki je tle glavna. Nina je tista, ki ne pokaže, da je te glavna. Vi samo čutite, da je te glavna. Pa čeprav ona tega sploh ne kaže, pa čeprav se ona morda z vami niti ne ukvarja, ampak vi veste, da je v prostoru ena Nina. Ne? In zato se ta dva otroka vedno vežeta na Nino. In te otroke ima enega z drugim. Zelo hitro ima te otroke. Tudi na zdravstvenem področju zelo dosti časa lahko Nina zdrži brez nobenih težav. Potem se pa težave lotijo in se ne zaključijo. Se pravi, ne vem, lahko fura do 50 leta brez nič in potem pri 50 letu se nekaj pojavi in se tiste stvari ne more rešiti. Ne. Ampak seveda so to stvari, s katerimi se da lepo živeti. Ne. Seveda se da živeti. Nina je v glavnem, če ne drugače, bom rekel, zelo stabilna punca. Tle bi tudi rekel, da bi bilo dobro, da Nina ne bi vozila avtomobila, če se le da. Zakaj? Zaradi tega, ki je bilo boljše, da bi drugi vozili. Se lahko prije do kakšne prometne nesreče, lahko prije do kakšnih, pa ne, da bi punca umrla, pa take fore, to ne. Ampak, če bi že imel na izbiro eno, drugo, tretje, četrto in Nino, bi Nino med temi, ki bi rekel, kdo ne vozi avto, dal na zadnje, pa na predzadnje mesto. Ne vem, zakaj, ampak ne. No. Kukor da je v glavi od Nine toliko različnih stvari, se ji pojavlja v glavi, da ne more ona zdaj še misliti, kako bo vozila avto. Ne. Zdaj ene Nine lahko tle kruizajo po 5-6 ur v avto, ampak moj odgovor je bolj ne kot jano. Ok, da ne bom predolg. Skratka, tukaj spodaj je napisana spletna stran, moje črtice ime.si, pejte gor na spletno stran, pejte si prebrati čekaj o imenih, pejte pogledati YouTube posnetke, poslušati podcaste. Skratka, spletna stran, na kateri ste lahko ure, tako kot na Facebooku. Ok, ne bo to z moje strani vse, lepo se imejte, Nine in tiste, ki niste Nine in se slišimo oziroma vidimo, kadar bo na vrsti naslednji podcast o imenih.